Moje ime je Kali Kolonič in sem certificirana svetovalka za prehrano z diplomo iz energijske medicine in se z vami družim v oddaji Spremeni življenje, kjer z nasveti in triki pomagam izboljšati kvaliteto vašega življenja. Danes bomo govorili še o eni zanimivi temi, tisti, ki zanima večino ljudi. In sicer kava, a je zdrava ali ni zdrava? No, pa razbijmo večni mit. Ali je kava zdrava ali kava ni zdrava? Kaj mislite? Je? Ni? Lahko bi glasovali in mislim, da bi dobili tako tistih odgovorov veliko kot ja, kot tistih odgovorov ne. Kava je, pa ni zdrava, vsi imate prav, ampak kdo ima bolj prav? Kava na prazen želodec ni zdrava. Kava namesto zajtrka ni zdrava. Kava deluje zjutraj, če jo spijemo na prazen želodec, kot diuretik, torej kot odvajalo. Zato kava zjutraj na prazen želodec pred zajtrkom ni zdrava. Kava tudi uničuje vaše črevesne resice in tudi poruši ravnovesje vitaminov in mineralov za ves dan. Zato kave nikoli in nikdar ne smete piti zjutraj na prazen želodec pred zajtrkom. Ampak Kali, ne morem začeti dan, če zjutraj ne spijem kave. Jo, Kali, veš, jaz se niti iz postelje ne morem vstati. Mož mi kavo pripelje oziroma prinese kar v posteljo. Veš, če pa kave ne spijem, pa imam pa kar cel dan uničen. Pa sploh nimam energije in sploh ne morem funkcionirati. A se prepoznate, kje tukaj? A ste to vi? Ja? Potem to pomeni, da je vaše telo že tako uničeno in že tako slabem stanju, da sploh ne smete piti kave na prazen želodec. To pomeni, da če vi zjutraj, ko se vstanete, nujno potrebujete kavo, da morate nujno nekaj narediti za svoje zdravje, da ga izboljšate. To pomeni, da ste že na zelo, zelo slabi poti. To pomeni, da se že rušijo vaši vitamini in minerali v telesu in vaše črevesne resice v zelo slabem stanju. Ja? Torej, kave ne pijemo zjutraj na prazen želodec. Kava po zajtrku, če je uravnotežen, to smo se že učili, kaj pomeni, narejen iz vsega, kar potrebuje naše telo in je zgrajeno naše telo, potem kava po zajtrku ne škodi. Ali če kavo spijemo, mogoče po kosilu za kakšen gušt. Kava namesto zajtrka ali pred zajtrkom zelo škodi.